Limetovke in limetovci, ponovno dobrodošli. Mrzlično iskanje prazničnih daril, kršenje dietnih zapovedi, lovljenje prvih snežink in pisanje voščilnic. Ja, bliža se za marsikoga najlepši čas v letu. Tokratni limetin blog pa posvečamo voščilnicam. Katere so najpogostejše napake, ki se pojavljajo pri pisanju voščil in zakaj lahko samostalnik Božič zapišemo tudi z veliko začetnico? Misija Najboljša voščilnica vas že čaka na spodnji povezavi.